standarnya ya. Ya, sistem. Yey. Živjo, tukaj Matjaž in Alan. Danes se vozva s Corso E in to je že, mislim, da peti avto iz grupacije Stellantis, ki je v bistvu zelo enak električen avto. To se pravi, vozila ali pa zelo testirala sva poleg Corse še Moco E, pa Peugeot E2008 in E208 in pa še Citroena EC4. Spustila sva samo DS3 Crossback E-Tense. Tako da imava v bistvu kar dosti dober pregled nad tem, kaj vsi ti avti ponujajo, kakšni so. V bistvu, kot sem rekel, so pa zelo enaki, tako da Alan, kakšne so tehnične karakteristike teh avt? 100 kW motor, baterija bruto kapacitete 50 kW, neto 45 kW. Kilovatnih ur. Kilovatnih ur, pardon, res je. Razlike so pa v tem, da nekateri že imajo trifazno polnjenje v ceni, pri drugih moraš to doplačati. Ja, recimo Citroen EC4 ima 11 kW polnjenje, recimo ja. Konkretno pri tej Corsi je to 1000 evrov doplačila, pri Moki 420 evrov, tako da ja, zelo različno je. Potem druge malenkosti so samo o tem, kako avto v končni fazi izgleda. Pa še to moram povedati, da hitro polnjenje imajo pa vsi 100 kW, kot kar vem. Ja, to pa. Hitro polnjenje, vsaj pri Citroenu, ko sem ga preizkusil v živo, dela tako, kot mora delati, je na avtocesti pri 50 kW polnilnici polno za 49,5 kW, se pravi, izkoriščal kompletno moč polnilnice. Kaj v bistvu ponujajo te avti s temi karakteristikami? Kakšen imamo doseg, kakšne imamo zmogljivosti in tako naprej? Z dosegom je tako jasno, odvisno je to po leti, po zimi. Ampak tisto, kar sem videl nekje izkusno ugotovila, imajo te avti, recimo, če rečeva čez palec, 250 km dosega, po zimi recimo 200. Na mest 320, kot jih Na mest 320, kot je tam napisano, zato ker treba poštevati par stvari. Prvič, nikoli ne sprazniš baterije do konca. In kot drugo, vedno imajo te avti malenkost večjo porabo, kot pa, ali pa tudi malo večjo, še malo več kot malenkost, kot pa tam piše v... Če bi se res večinoma po avtocesti vozil, potem ta številka precej bolj pade, kot pa, ne vem, pa če bi se samo takole, kot se zdaj vozil, pa čez 50 na uro, to je... Ja, tukaj... Pač, to je pri električnih malo bolj zaupoštevati, ne, ker to se vozi samo po avtocesti, ne more računati na 250 km, bolj 200 ali imam še pot. Ne, tukaj je ta razlika med avtocesto pa navadno cesto res konkretno. Recimo v primeru teh avtov, na navadni cesti boš ga prestežal spravil na recimo 15-16 kW ali pa še celo manj. Ne. Na avtocesti ga boš težko vozil pod 20 kW. Ja, točno to. Zelo težko, če hočeš voziti 130 na uro. Ja. Bo pa zdaj demonstrirala, da recimo tole kar lepo skoč. Sploh pri teh nizkih hitrostih je res stvar odzivna. Pol, ko se je enkrat med 90-100 km na uro, pol ni več takih pospeškov, ampak tam, ko se pelaš 40-40-50, pa hočeš nekoga prihteti, to pa če res samo, to greš samo med. Zdaj imamo traktor pred sabo, ga prej staš kao preskočilo. Še pred ovinkom. In to pred ovinkom. Ok, se to cesta je taka, da tukaj ne bi mogel nekdo pripeljati to iza ovinka. Se pa malo, recimo, vsako teh avtov malo drugače vozi. Recimo, tale Corsa je zelo tako. Se poznate pri tleh, pa tako in se zelo lepo drži. Gre skozi ving, gre res dobro. Nič se ne čuti tiste dodatne mase, da bi ga tam ven vlekel ali kaj taga. Podobno Peugeot. Pa imamo pa recimo Moco, pa E2008, kjer se pa že pozna potem malo te višine. Sploh 2008 ga predvsej bolj nagiba v ovinkih, Moco malenkost manj. Za Citroena boš pa ti povedal, Alan, koliko je kje. Citroen se presenetljivo dobro obnese v ovinkih. To me je res presenetilo, ker sem pričakoval velik avto, velikosti Moke pa E2008, ampak... V bistvu je še največji od teh. Vozi se pa še
vozi se pa tako kot je 2008 recimo, ali pa ta praktično. Ne. Uh-huh. Mislim, tisto, ko pričakuješ, ne, aha, ok, Francoz, ne, Citroen, ki je tako tako narejen za obdobje. Ja, kao mehko, podvoze in tako naprej, ne, ti Citroen je druga zgodba. Uh-huh. Prav zanimivo. No. Ja. Je pa, kot so rekla, ta tudi največji, predlažnik mislim, da je največji, ali pa tam nekaj iz 2008. Corsa pa 208 pa tudi Moka imajo bistveno manjši predlažnik in tudi znotraj je manj prostora, sploh na zadnji klopi recimo, tukaj pri Corsi spredje se še kar nekako v redu sedi, čeprav v Moki boljš, ampak na zadnji klopi je pa kar malo tesno. Pa še tukaj pri Corsi je ta odprtina, da noter zlezeš, je zelo oska. Zelo majhna, ja. Kar je po svoje problem in Corsa in tudi 208 je to, da električnih avtih je zelo majhna razlika med tem, če je avto majhen ali pa velik po ceni. Se pravi, majhni avti so primerjalno kar dragi. Sicer so že običajni, ampak tukaj je pa ta stvar še malo potencirana. Ker recimo, če bi gledal razliko med Corso pa Moko z nekak primerljivo opremo, je tam 1000 evrov. Mogoče pri 208 pa 2008 2000 evrov, ampak nič več. Take primer vsakem vzel. Moko, tako da je pa vprašanje, ja, zdaj, zakaj bi kupoval manjši avto, ker tudi pri dosegu spet ne zgubiš toliko, zgubiš kakšen kilometer, ampak ne pa tako drastično. V bistvu mogoče EC4 celo nekako najbolj tak nakup, da bi rekel, da največ dobiš za svoj denar. A pa veš kaj pri EC4 hecno, ne? Ja. Pri vseh teh avtih imaš displeje pa vso to tehniko, ne, prikaza informacij zelo fino, ne, ja, pač ja. Ti veliko povem, pri EC4... Ja, imaš pa mehen zaslonček, ja, to je pa res. To je res. Pol je pa tudi recimo pri Peugeotu, ali pa če gledal razliko med Peugeotom pa Oplom, je to, da sta oba dva Opla sta zelo tako konvencionalno narejena, z notranjost pa to. Vsej Peugeot zgleda precej bolj fancy, tudi te zasloni pa to zgledajo hudo, vesolsko, 3D prikaz pa vse. Ampak pol je pa ta majhen volan, kjer recimo, vsaj jaz, če se zanj usedem pa si naštimam tisto pozicijo, ki mi res odgovarja, potem mi ta volan zakriva pol tega zaslona voznikovega. Če si ga pa dam tako, da vidim cel zaslon, imam pa volan nekje med koleni spodaj. Ali pa sem tako visok, da sem že previsok za tist moj prav občutek v avtu. Tako da to je treba malo pogledati, malo preizkusiti, da vam to odgovarja ali ne, ker pol, če vam ne, je verjeten boljši izbira eden od Oplov. Pehen volan je meni super za voze, res imaš bolj občutek športnega avta, kot pa navadnega. To se vse strinjam, to je super, ampak spravim, ne vidim ja, pa na ta zaslon dober. Zaslon je pa zopan, to se pa strinjalo oba. Ja. Tako da vsi te avti so kar zanimivi, je pa tako, da bi pa recimo vsaj, kot smo se že prej pogovarjala, prej se začela snemati, bi recimo pri teh, ki so malo večji, pričakvala, da bi dal večjo baterijo noter. Absolutno. 60 kWh bruto nam iz 50, ker tukaj so res vzeli pri vseh enako osnovo, tudi vsi so v bistvu narejeni iz običajnih bencinskih avtov, ni noben, da bi rekel, da bi ga res prav specifično električnega izdelali. Tako da recimo za Corso pa je 208, tole s 50 kWh je čisto redu, za te večje bi pa vsem, sploh če bi jih tako družinsko uporabljal, pa za daljše izlete pa to, bi si pa želil tisih 20% več recimo. Vse se sliši tako zelo malo, da rečeš ok, 10 kW več, ker to v realnosti je to 70-80 km, ne, jih je na koncu, ja, ne. Ja, to pomeni, kar ne vem, 250 si že praktično na 350, ne, ja, kar je ja. Pa že lepa cifra. Ne. Ja. Se rečeva še kaj konkurenci? Lahko tudi rečeva še kaj konkurenci. Zoji? Ja. Pa je konec, ne? V bistvu, če bi gledal primerjavi, ja, zdaj z 208 Corsa, pa tudi Moka konc konca. Vse Zoji ima kar velik predlažnik za tako, za tako velikost avta. Zoji, recimo, meni se zdi, da se Corsa lep špele, mislim, da je bolj tako dinamična pa to. Je pa Zoe tak tudi čist prijazen avto, je fajn.
Hitro se polni na teh polnilnicah javnih, ker ima 22 kW napolnjenje. Tako da to je ena prednost, pa tudi njegov doseg je malo večji, se da kar čez 300 km narediti. Tako da neke prednosti ima, je pa tako, no, da tudi pri tem avtu je osnovna oprema zelo borna, tako da moraš vzeti najboljšo izvedbo in je pol cena tudi kar zelo. Nekje tam kot tole, tako da ni, da bi rekel, da je zaradi tega bistveno boljša izbira, ki taka. Pa še vedno slabše sediš kot v temu. Sedeže v res nema najboljših, ne. Se je nekaj visoko, pa nič ni nastavljivo. Pol imamo kaj še, recimo MG, bi bil recimo mogoče konkurenca 2008. Je pa je cenovno konkurenčen, ima pa še manjšo baterijo. On ima neto 45 oziroma 44 kW, bruto prideš nekaj pod 40, okrog 39. Definitivno je pa po velikosti E2008 konkurenčen, ne, oziroma Moka. Ne. Ampak obstaja in Moka in 2008 boljša avta, čisto realno. Absolutno. Potem imamo recimo kaj, Hyundai Kona, je tam nekje, pa Kia Soul, recimo. Kona pa Soul. Oba dva sta dražja, ja. Od vseh teh neštetih. Konkretno dražja. Sicer Kona z mogoče ta manjšo baterijo, ki je pa ne priporočava, bi se dala dobiti za nek podoben denar. Podobno tudi Hyundai Ioniq, ta še ta star. Ampak ja, takoj ko greš pa na tisto večjo baterijo, ki sicer res daje dober doseg, to je treba reči, imaš pa 400 km recimo, ali pa 350 realnih, je pa to veliko več denarja. Ja, konkretno so številke zelo hitro začnejo vrteti okrog 55, pa navzgor, 1000 evrov. Tako da ja. No, v bistvu prav zelo veliko konkurence v resnici nimajo. Ok, ID3 bi mogoče bil še nekje tam. Malo drugačen avto, malo bolj pač klasičen, recimo Golf, recimo v električni izvedbi. Tako da je nekje v mest, ok, C4 bi ga recimo lahko nekak primerjal po velikosti in po namembnosti in uporabnosti pa tako. Tam imaš tudi več izbire baterij, imaš pač 3 velikosti, tiste ta male 45 nekak ne bi kupoval, una, ta druga 58, tiste je pa že zelo uporabno. Tako da je tudi kar za razmisliti, ampak so pa tudi po cene že takoj čez 40 tisoč, saj te je po ceniku, zdaj koliko je pol popustal, pa to je težko reči tukaj na pamet, ampak definitivno je višji kot tole. Tako da to je to, pa upava, da bo Stellantis zadevo razvijal naprej, da bo dal še kaj več raznolikosti, kar se tiče velikosti baterij, ne samo kar se tiče modelov. To bi bilo super, ja. Pa potem pogledava spet naslednjič, kako se bo to zgodilo. Tako da, to je to za tokrat. Komentirajte še vi spodaj, kaj se vam zdi. Hvala za vse všečke. Naročite se na kanal Tehnozvezdje, pa se gledamo. Čau.